To je moje stremljenje, voditi manjšinsko vlado ob razumevanju večine poslank in poslancev v državnem zboru, da je to najboljša rešitev do predčasnih ali rednih volitev, da torej ne bi bilo politične krize. Rad bi vas brez zamere, če to smem, vendarle opozoril, da je razlika med negotovostjo, ki tudi zdaj na nek način počasi gre k koncu z predlogom rebalansa in verjetnim predlogom, o tem se še nisem dokončno odločil, da veže nanj zaupnico, vendar rebalans je tisti, ki je ključen za interese države.